Nadomeščamo dva vozila, s katerima smo imeli tehnično gledano kar precej problemov. Niso bila ravno najbolj primerna za naše okolje in COVID, kakor je slab za ljudi, je pa finančno zgledano kar dober za zavod, da smo si lahko privoščili nova vozila. Različni tipi teh vozil so. To so vozila, v katera gredo zdravniki. Potem pa imamo vozila, kjer so pa za sanitetne prevoze, za dialize, za prevoze na onkologijo ali kamorkoli. Mi imamo skupno v avtoparku že več kot 40 vozil. Prejšnja vozila so bila testna vozila, primerna za popolnoma druga okolja, kot je našo, torej hribi, grbine, oske ulice. Tista vozila so bila bolj mestna vozila. Ta vozila so zdaj prirejena oziroma taka, kakršna. Verjamem, da omogočajo boljšo skrb. Za nas je izključnega pomena, da imamo ta dva nova avta. Smo zelo veseli in hvaležni tudi upravi zdravstvenega doma, da se je potrudila, da smo pridobili dva nova vozila z zelo sodobno opremo, pa tudi avti so zelo sodobni. Tako da upamo na čim manj intervencij na terenu, vendar če pa pride, da smo takoj pripravljeni prihiteti na pomoč. Pacijenti, ki so COVID pozitivni, se seveda trudimo, da se prej po telefonu dogovorimo o načinu prihoda, da bi ohranili čisto okolje noter, zato ker imamo dva infekcijska boksa, v katera damo te pacijente in katere obravnavamo. Nobenega pa nismo zavrnili. Dobili smo dve vozili, urgentne vozili, to so namenske za nujno medicinsko pomoč. Glede same porazporeditve prostora, to pomeni sedežev, postelje, razni predali, to vse namensko narejeno za nudenje nujne medicinske pomoči oziroma postavljanje tistih aparatov, ki jih rabijo. Drugače so ta vozila s stalnim štirikolesnim pogonom, imajo tam moč 177 konjskih moči. Kot vidite, so opremljena z signalnimi lučkami, sireno, kar pomeni, da avto je zelo vidno na terenu. Imajo tudi vsa tiste sklope, ki so za varnost vožnje, skratka odlično vozilo. Gre za to, da gre za dobre, kakovostna vozila, ki bodo pomenila tudi večjo varnost za vse oskrbovance, ki bodo potrebovali nujno medicinsko pomoč. Izredno veseli so naši zaposleni teh novih avtomobilov, ki seveda predstavljajo tudi nove, boljše pogoje dela za naše zaposlene. Mi v bistvu ne zbiramo terena, mi imamo zdaj razvejen teren, gremo po nepreglednih cestah, makedamo, zato pač pomembno, da imamo mi tako urejeno vozilo, no, in takih karakteristika. Okrog novega leta ponovadi imamo pol kar povečan promet, no, bi tak rekel, tako da ponovadi do pol do enega tretjega, prvega ponovadi kar, no, imamo zagoščen razpored samih prevozov, no, ker tudi prazniki so, ljudi veliko potujejo, družijo in tak prije pol do malo več nezgod ponovadi, no.